Verske skupnosti kot pomembne soustvarjalke družbenega življenja bistveno vplivajo na razvoj posameznika in širše multikulturne ter duhovne identitete. Prekmurje skozi zgodovino ne pozna etičnih in verskih spopadov. Z izjemo občasnih turških upadov in mađarizacije tu praktično ni prihajalo do verskih konfliktov. Religiozna pluralnost je na tem področju nekakšna družbena danost. Da pa bi bolje razumeli sedanjost, se moramo najprej vrniti v preteklost. Prekmurje je bilo od 12. stoletja razdeljeno tako upravno kot tudi cerkveno. Upravno je bilo razdeljeno na Železno županijo, Vaš medje in pa na Zalsko županijo, Zala medje. Cerkveno je bila razdeljena na Škofijo Đr, ki je bila ustanovljena leta 1009 za zgornji del Prekmurja, spodnji del Prekmurja, dolnje Prekmurje je pa spadalo pod Škofijo Zagreb, ki je pa bila ustanovljena leta 1094. Od leta 1771 pa takratno Prekmurje spada pod Sombotejsko škofijo. Krščanstvo se je ob tistem obdobju širilo postopoma. Pri tem so igrali pomembno vlogo misionarji in lahko rečemo, da si je vera takrat utrjevala pot dobesedno od človeka do človeka. Širjenje vere je bilo tako prava misija. Duhovniki so bili pred novimi izzivi, podložniki pa so morali slediti svojim zemljiškim gospodom. Seveda, v slovanskem obdobju je že znano, da je tukaj pokristjanjevanje potekalo pod okriljem salzburškega nadškofa. In sveta brata Ciril in Metod sta v 9. stoletju prišla k knezu Koclju, blatenskemu kostelu, ne zato, da bi tukaj širila evangelij, ampak ga utrjevala v domačem slovenskem jeziku. Zaradi tega sta spisala prve slovanske bogoslužne knjige, ki sta jih potem nesla v potrditev v Rim k papežu Hadrijanu II. In seveda duhovniki takrat v tem gornjem delu Prekmurja, torej v današnjem Goričkem, mnogi konvertirali zaradi protestantsko veroizpoved, tudi zaradi tega, ker so bili tukaj zemljiški gospodje. In tukaj je veljalo pravilo, kakšne vere je zemljiški gospod, takšne vere je tudi podložnik. Cerkveno-katoliško prizorišče pa razburi nastop Martina Lutra leta 1517, pojavi se versko gibanje, reformacija. Ta duh reformacije se pojavi tudi v Prekmurju, širi se z zemljiškimi gospodi, prvi, ki sprejmejo protestantizem. Na območju današnjega Prekmurja so bili zemljiški grofje v Dolnji Lendavi, Banfiji. Ti že leta 1573 pokličejo na svojo posest takratnega tiskarja, ki tukaj na tem območju natisne tri knjige, ki veljajo kot prvi tiski na območju današnje Slovenije. In tudi tukaj v Rakičanu so hitro sprejeli evangeličansko vero in seveda pozneje nekateri potem tudi kalvinsko. Naprimer, na gradu na Goričkem, takrat na Gornja Lendava, Sečiji sprejmejo protestantizem, enkrat so evangeličani, spet drugič kalvinci. Moram tudi povedati, da nekako v začetku, torej 17. stoletja do leta 1629, bilo skoraj celotno Prekmurje kalvinske veroizpovedi. To pa tudi zato, ker so nekako zemljiški gospodje zelo varirali v teh svojih tudi naklonjenostih oziroma simpatijah, enkrat do evangeličanov, drugič do kalvincev. Torej, za samo reformacijo in pa za razvojem evangeličanske cerkve se je razvijal tudi prekmurski knjižni jezik in pa tudi naša identiteta kot prekmurci. No, seveda tukaj pridemo do 18. stoletja, kjer se potem začne ta duhovna prenova, ki jo je začel Miklavž Kuzmič. Tako da ta značaj
Katolištva je bil od vsega začetka, to se pravi že od rimske dobe, tukaj zelo močno prisoten. Pripadniki nove vere, evangeličanske in pa kalvinske, so pa lažje zadihali z vladarskim nastopom Jožefa II., ki je leta 1781 izdal tolerančni patent, ki je dovoljeval svobodo veroizpovedi. In tako že 1783. leta je bila ustanovljena tudi evangeličanska cerkev v Putnici, kot ena izmed najstarejših, potem tudi Križevci in pod njej so se iz teh cerkve razvijale tudi ostale cerkve. Bilo je pa tako povedano, da mora biti udaljena vsaj 30 metrov od ceste, da ne smejo imeti stolpa in tako je v Putnici zaradi tega lep park. Vse, kar je včasih tudi slabo, ne pomeni, da je vse najbolj slabo, je tudi nekaj dobrega. Tako da to sobivanje je bilo v začetkih kar težavno in šele nekako v 18. stoletju, ko je nastopil tukaj Miklavž Kuzmič, in to je bil župnik sedanjih Kančevci ali pri Benediktu, kot rečemo, ki je bil vicesperež, torej namestnik dekana za soboške dekanijo, in z pomočjo prvega somboterskega škofa Janusa Silija je tudi izdal svoje prve katoliške slovenske knjige in dejansko takrat so tudi katoličani nekako z njegovo pomočjo, predvsem v tem delu Goričkega, začutili ali pa začeli čutiti, da dejansko evangeličani so bratje v veri, in ni prihajalo do več tako hudih nasprotovanj. Že v letih 1910 in pa vse do prve svetovne vojne je v Murski Soboti bila navada, da so se vsak petek popoldan na skupnem sprehodu dobili evangeličanski duhovnik v Murski Soboti, katoliški dekan in pa židovski rabi. Torej, kot vemo, smo imeli tudi židovsko sinagogo tukaj v Murski Soboti in ti trije so se v petek popoldan sprehajali po Murski Soboti, se pogovarjali in s tem ljudem dajali tudi nek znak, da če se mi spoštujemo in pogovarjamo, potem si želimo to tudi od vas, vernikov. Se pravi, ta ekumenizem, kot tako versko gibanje imenujemo, ima pri nas v Pomorju že dolgoletno tradicijo in se v bistvu ta ekumenizem začel že pred svetovnim ekumenizmom, ki je v bistvu nastopil komaj po prvi svetovni vojni in se začel potem v pravi meri razvijati predvsem po drugi svetovni vojni. Naprimer, imamo tako leta 1910 v Murski Soboti katoliško cerkev, evangeličansko cerkev in pa tudi sinagogo. Prva judovska skupnost na območju Prekmurja je nastala leta 1837 v Lendavi. Kasneje pa v Murski Soboti, kjer je na mesto stare molilnice na Lendavski ulici bila leta 1908 blagoslovljena nova sinagoga. Nažalost so leta 1944 izgnani še zadnji judje iz Prekmurja. In nekaj let kasneje je porušena tudi sinagoga, ki je bila zgrajena v začetku 20. stoletja. V deželi ob Muri pa se v 20. stoletju pojavi novo versko gibanje, ki se umesti med kristijane protestantske usmeritve. Binkošna vera je v Prekmurje ponesla novo stremljenje k prenovi duha cerkve, ki je nasproten formalizmu in tradicionalizmu. Trdili so, da ne odrešuje pripadnost veroizpovedi, ampak osebna vera v Jezusa Kristusa. Pomenovano binkošno vero beleži svoje, bom rekel, svetovne začetke v letu 1906. Seveda vse se je začelo v ZDA kot, bom rekel, novo duhovno gibanje. Sicer ni bilo kot takšno nič novega, ampak je zbujalo prenovitev v že obstoječih krščanskih cerkvah. In kot takšno je nosilo ta karakter, da izziva obstoječe, bom rekel, mrtvo duhovno stanje in poskuša ljudi pripeljati k živemu Bogu in živemu odnosu z Bogom. Začetke binkošnega gibanja v Sloveniji beležimo ravno v Prekmurju in sicer tukaj v Veščici pri Murski Soboti. Sem sta pred točno 85 leti prišla misionarja,
zakonca Mihok iz Madžarske. In ko sta prišla sem, leta 1933, sta jim seveda pričevala o svojem doživetju Boga na en nov način, kot še nikoli prej. Prva družina, ki je sprejela to sporočilo in tako imenovano binkušno vero, bi rekli, je bila družina Novak ali Novak v Veščici. In seveda njihov oče oziroma mož je postal prvi pastor cerkve v Veščici. Mogoče je on eden najpomembnejših, ker je v tistem času veliko ljudi seznanil z to novo vero in mnogim povedal o Bogu. In tudi mnogi so preko njega spoznali Boga. Danes je v Prekmurju najštevilčnejša katoliška, potem evangeličanska, binkošna in tam nekje 200 pripadniki, je pa na severovzhodu Goričkega tudi reformirana oziroma kalvinska cerkev. Poleg omenjenih verskih skupnosti v Prekmurju opaznaje delujejo še baptisti, adventisti in Jehove priče. Vse verske skupnosti imajo seveda pomemben vpliv na soustvarjanje tukajšnjega duhovnega razvoja. In kako tkejo to vez med Božjim, sabo in skupnostjo? S tem, ko beremo Božjo besedo, spoznavamo Božjo voljo za naše življenje, s tem, ko molimo, komuniciramo, se pogovarjamo z Bogom in to nam Bog obljublja, da bo ta način komunikacije tudi blagoslovil, da bo slišal naše prošnje in molitve, tiste, ki pač ustrezajo njegovim načrtom, ki jih ima za nami. In na ta način poskušamo potem kot evangeličani izgrajevati in poglobiti naš odnos do Boga, s tem pa seveda tudi izgrajujemo in poglabljamo naš odnos do sočloveka. Poudarjamo, da ni potrebnih drugih primesij, kot so recimo tradicija ali pa kakšni človeški dodatki k temu, kaj človek rabi, da pride do Boga. Preprosto verujemo to. In hkrati naši ljudje to doživljajo. Vsak, ki ga s tem soočimo in mu povemo o Bogu, na preprost, enostaven način lahko vidi, da ga Bog ljubi in ga Bog čaka, da se vrnemo k njemu kot sinovi k svojemu očetu. Torej, cerkev se vabi oziroma se spodbuja k temu ekumenskemu dialogu in iskanju skupnih poti za torej vero v Jezusa Kristusa. Zanimivo je ekumensko srečanje, ki ga imamo vsako leto, tudi takrat, ko je krščanska edinost in to je v januarju. Drugače pa v občinskem prazniku tudi pridemo vsi skupaj, pevske zbore, enkrat v evangeličanske cerkve v Puconce, enkrat v evangeličanske cerkve v Bodonce, enkrat v rimokatoliške cerkve v Pečarovce in potem enkrat tudi v binkošne cerkve. Tam se predstavijo cerkveni pevski zbori. Lepo je videti, kako eni pojejo tako, en drugače, vendar vsi s tem namenom, da nekako hvalijo Boga. Kot smo lahko videli in slišali, sta božja in religiozna pluralnost v Prekmurju v tkani obličje tukajšnjega prebivalstva. Koraki so v osnovi torej različni, a poti so enake. Biti bližje Bogu, sebi in skupnosti.